Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci v oddaji Evropski utrip. Tokrat je Evropski parlament zasedal, plenarno zasedanje imel v Štrasburu in cel teden je pravzaprav zelo svečano obarvan. Osrednja točka tega tedenskega dogajanja v Štrasburu je pravzaprav 30-letnica delovanja izjemno uspešnega projekta Erasmus. Nekako v 30 letih se je iz Erasmusa razvil v Erasmus Plus in skozi ta projekt je do, v narekovaju, boljšega življenja, izobrazbe, dela, služb in tako dalje prišlo več kot 9 milijonov mladih Evropejcev. Na Skype povezavi imam vodjo slovenske delegacije pri Evropski ljudski stranki, dr. Milana Zvera, ki je bil skoraj, da bi lahko rekel, glavna figura dogajanja povezanega z praznovanjem Erasmus Plusa. Lep pozdrav, spoštovani dr. Milan Zver, verjetno se počutite zelo dobro. Res je, ta teden je dejansko potekal v znamenju Erasmusa Plusa. Kot veste, sem stalni poročevalec za Erasmus Plus, tako da nekako nadziram, kako cel program Evropske unije, mnogi pravijo najbolj uspešen program Evropske unije, sploh deluje. V tem tednu, v torek, smo imeli praktično celodnevne prireditve v čast Erasmusu Plusu, njegovi 30-letnici. Že zjutraj zgodaj so se zbrali tudi udeleženci, mladi, raznih oblik izobraževanja ali pa tudi prakse. Potem smo imeli novinarsko konferenco, odprli smo razstavo, ob 12. pa so se nekateri udeleženci Erasmus Plusa udeležili celo plenarnega zasedanja, kjer so govorili vsi predsedniki Evropskega parlamenta, sveta in tudi Evropske komisije. Srečali so se torej z udeleženci, z mladimi Erasmus Plusa. No, popoldne pa smo imeli še mednarodne konference, kar 3 na to temo, tako da smo resnično dostojno počastili Erasmus Plus. Ta program, za katerega pravijo upravičeno, da je eden najboljših programov Evropske unije. Neka taka pozitivna zgodba, ki jo Evropska unija ta hip najbolj potrebuje, glede na problemi, s katerimi se sooča seveda. Res je, kot pravite, 9 milijonov Evropejcev je šlo skozi različne oblike programa Erasmus Plusa. Ne samo mladi, tudi starejši. Starejši imajo svoj podprogram, ki se mu reče Grundtvig, in na spletni strani lahko tudi preberete, kakšne izkušnje imajo tudi starejši z Erasmus Plusom, lahko rečem, da podobno pozitivne kot mladi. Mladi pa seveda tisti, ki so imeli možnost se udeležiti kakršnekoli oblike sodelovanja v tem programu, tako pravijo raziskave, so veliko bolj konkurenčni na trgu dela, so tudi bolj uspešni v življenju, bolj so integrirani v družbo, pogosteje se udeležujejo na primer političnih dogodkov, recimo volitev in tako naprej. Skratka, Erasmus Plus daje neko pozitivno energijo vsem, ki se ga udeležujejo. Lahko pa rečem, da posredno Erasmus vpliva tudi na dobro, pozitivno vpliva tudi na univerze, ki gostijo recimo študente Erasmus Plus, ali pa tudi na mesta, kjer le-ti prebivajo. Vsekakor pa ima Erasmus Plus močan vpliv tudi na razvoj oziroma na modernizacijo izobraževalnih sistemov v državah članicah. Ta je vsekakor še posebej potrebna. No, zakaj tak naslov od Erasmusa do Erasmus Plusa? Kot veste, je Erasmus začel svoje bivanje, funkcioniranje pred 30 leti, koncu 80-ih let. V Sloveniji z 15-letnim zamikom, ampak vendarle je Erasmus postajal vedno bolj pomembna blagovna znamka. In ko smo se pred 4 leti odločili, kako naj poimenujemo vseživljenjsko učenje oziroma vse, kar se dogaja na evropski ravni na področju izobraževanja, smo prišli do skoraj soglasnega sklepa, da bi bilo dobro, da bi to ime, to blagovno znamko uporabili tudi kot krovno znamko za vse, kar je bilo prej vključeno v koncept vseživljenjskega učenja, torej tako za izobraževanje, tako za mladino, kakor tudi po novem za šport. Tudi ta 2 podprograma sta vključena v Erasmus Plus
in jaz sem vesel, da nam je uspelo v tej finančni perspektivi kar za 40% povečati proračun za Erasmus+. Če bi pa hoteli popolnoma zadovoljiti vse potrebe, ki se kažejo pri mladih in tudi starejših za sodelovanje v Erasmus+, pa bi morali v naslednji finančni perspektivi sredstva skoraj podvojiti. To seveda ne bo kar tako mogoče. Nekoč je Barroso, bivši predsednik Evropske komisije, dejal, da bi moral imeti vsak mladi Evropejec oziroma vsak mladi študent pravico sodelovanja v Erasmus+. To mora biti cilj, vendar ta hip ga enostavno zaradi pomanjkanja sredstev ni mogoče doseči. Dr. Milan Zver, povejte mi vseeno, neka čast vam je bila dana v tem tednu, ker ste kot stalni poročevalec Evropskega parlamenta o projektu Erasmus+, pa vendar slovenski mediji, verjamem, da so evropski oziroma v državah Evropske unije temu posvetili več prostora in pozornosti, slovenski mediji so se nekako sprehodili mimo tega. Res je, vsej dominantni mediji so popolnoma zanemarili to temo, ki je središčna tema tega plenarnega zasedanja. Ene od glavnih televizij sem bil zgolj mimogrede omenjen, poročali pa so recimo o tem, kaj so govorili tisti, ki niso tako smiselno, funkcionalno, delovno povezani z Erasmus+, kar se mi ne zdi najbolj fair, ampak vendarle tukaj na evropski ravni smo naredili vse, da bi promovirali Erasmus+. V Evropskem parlamentu smo praktično posneli ogromno intervjujev, dogodkov z mladimi, ki jih danes lahko najdete na družabnih omrežjih, se pridno vrtijo. Dal sem tudi intervjuje za nemške radijske postaje in podobno. Skratka, v Sloveniji nekega velikega zanimanja za to ni bilo, kar je škoda. Ampak jaz bom vendarle nadaljeval to svoje poslanstvo, srečujem se z mladimi tako po Evropi, kako tudi z slovenskimi mladimi, ki se udeležujejo Erasmus+, tudi šole obiskujem in povem za možnosti, ki jih imajo tako šole kot tudi posamezniki. Mislim, da je torej to zgodba, ki si nočem prisvajati nobenih zaslug, ampak boril pa se bom za to do konca mandata, da poskušamo mladim tudi v naslednji finančni perspektivi zagotoviti možnost, da se udeležujejo ali učne ali pa delovne mobilnosti v tujini. Dr. Milan Zver, greva na še druge, bom rekel, prijetne dogodke tega tedna. Z današnjim dnem je prišel v prakso projekt Roaming, torej pomeni, da za vse Evropejce oziroma državljane držav Evropske unije pomeni, da bodo po domačih cenah lahko gostovali na tujem, kar se tiče internetne, telefonske in druge storitve. Točno tako, že zgodaj zjutraj sem zatvital, mladi oziroma vsi uporabniki telefonije so se danes budili v neke drugačne okoliščine, ravno te, kot ste jih omenil. Zgodba ima seveda dolgi rep, že pred skoraj 20 leti se je začelo govoriti o tem, vanjo so bili vpeti poslanci Evropskega parlamenta, se pravi, Evropski parlament je nenehno pritiskal tudi na distributerje in tiste velike firme, ki so imeli monopol nad to dejavnostjo. Lahko rečem tudi konkretno poslanec Rüding, pa tiste prve pomembne korake, ki so bili storjeni v Evropskem parlamentu, so bili zraven več ali manj poslanci in pa funkcionarji Evropske ljudske stranke, od Redingove, ki je bila komisarka, v času nemškega predsedovanja Angela Merkel, takrat je vodil parlament dr. Pöttering. Skratka, zgodba, ki bi lahko rekli, da je bila spočeta v okviru delovanja Evropske ljudske stranke, in na to smo lahko danes ponosni. Ni še zgodba popolnoma končana, v prihodnje bo treba še narediti kakšen korak več za to, da bi pridobili porabniki, potrošniki, ne pa velika podjetja, velike firme.
No, ampak zgodba še ni končana. V Evropskem parlamentu bomo še naprej pritiskali na Evropsko komisijo, da še stori kakšen korak v prid uporabnikom. Gre predvsem za to, da zagotovimo enako ceno klica iz matične države v drugo državo. To pomeni, da nekdo, če kliče iz Ljubljane v Kranj, mora biti cena enaka, kot če kliče v Bruselj, Salzburg ali kakšno drugo evropsko mesto. Za to gre in jaz sem prepričan, da bomo v prihodnjih letih uredili tudi to. Doktor Milan Zver, povejte mi, če že slovenski mediji bolj malo poročajo o takih dogodkih oziroma o takih dosežkih, kot je Erasmus+, kako pa kaj evropski oziroma bruseljski mediji oziroma javnost doživlja oziroma sprejema razkritje velike afere povezane z državno NLB pralnico denarja iz iranskih bank? Ta afera je že prišla na ušesa mnogim evropskim politikom, tudi sprašujejo veliko kolegi poslanci, vprašal me je tudi komisar, pristojen za to področje, kaj se dogaja. Jaz počasi mislim, da tudi pridobivajo informacije tudi od drugod, tako da enostavno ta afera, ki se je zgodila in je povezana z Ljubljansko banko, enostavno ni mogoče več zamejiti ali pa skriti pred evropsko javnostjo. Nenazadnje lahko so posledice te afere so globalne, jih ni mogoče zamejiti zgolj na Slovenijo. Če se je denar stekal na račune tudi kakšnih teroristov, teroristične mreže, kar je zelo verjetno, ker je tudi iranski režim v preteklosti podpiral določene tovrstne mreže, je seveda lahko to ima katastrofalne posledice, seveda ne samo za Slovenijo, ampak tudi za Evropsko unijo in tudi širše. Zaradi tega sem prepričan, da se bo z zgodbo začeli ukvarjati tudi pristojni organi na evropski ravni, pa tudi na svetovni ravni. Torej, ta afera bistveno presega meje in pa tudi politiko, recimo, znotraj Slovenije. Nič kaj lepa popotnica Slovenije za prihajajočo praznovanje Dneva državnosti. Ne vem, kako bo reagirala Evropska komisija, verjetno bodo tudi povezali odločitev CR vlade, da ne proda Nove Ljubljanske banke z razkritjem te afere. Ja, želel bi, da je Slovenija v evropskem in svetovnem tisku ali pa na mizi, na dnevnem redu politike z bolj uspešnimi, lepimi temami. Državni praznik je ena od takih. V preteklosti smo tudi evropski poslanci veliko prispevali k temu, da smo na dostojen način proslavili dan državnosti. Zbrali smo se večkrat celo pred slovenskim spomenikom, pred Evropsko komisijo in zapeli himno in spregovorili in na ta način počastili tudi dan državnosti, položili tudi venec k spomeniku. Zdaj zadnje leto pa moram priznati, da si tudi stalno predstavništvo prizadeva, recimo, da pripravi, organizira kakšno srečanje. V preteklosti ni bilo vedno tako, so dokaj skromno praznovali, če so sploh praznovali največji državni praznik slovenski. Res pa je, da se, kadar je levica v Sloveniji na oblasti, se vedno producirajo določene zgodbe, ki škodijo ugledu Republike Slovenije v svetu in pa Evropski uniji. Kaj na koncu reči, da vse dobro do konca plenarnega zasedanja v Štrasburu, imate še kar nekaj točk dnevnega reda, pa seveda vse dobro vsem vam ob 30-letnici praznovanja Erasmus+. Srečno! Hvala tudi vam, srečno! Mi pa se znova vidimo ob drugi priložnosti, ko bo mini plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Bruslju. Srečno!